Hvala, živijo, tale posnetek jih je pa zdaj čisto šokiral, jih je toliko šokiral, da so mi zaklenili še tretji Facebook račun, ne, rodovni vrt. In sem jih tlele dobil pač, najprej so mi priprečili pošiljanje zasebnih sporočil, hotel sem poslati Evi Irgl, ki je v državnem zboru zadolžena za varovanje človekovih pravic in peticije, ne. Vidite, Eva Irgl domov, no, in so mi priprečili posebno sporočilo. Sem jim potem nekaj pisal, ampak itak to je tako sem bluzijo, pa sem jim pa kaj zaklenil. Pripričati se želimo, da je tvoj račun varen. Nedavno smo pazili nenavadno dejavnost v tvojem računu. Odjavili smo te, da bi Facebook ostal varen za te in za druge uporabnike. Vodili te bomo skozi nekatere korake, da ti znova omogočimo dostop do računa. Zaščiti račun. Skratka, hotel sem mojo telefonsko številko, jaz pa telefona nimam, ne? In pa čim nisem dal telefonske številke. Ampak, oni pa nekaj ne vejo, ne? Zdaj boste videli, da je rodovni vrt, lej, tipkaš noter, iskalnik, naš enter, in ga ni več, zginil. Ko je prišlo do 486 ogledov, je zginilo, a ne, bojijo se, resnice, o genocidu na psihiatriji, ampak imamo mi še rezervne račune in bo še fajn glava bolela, tele, ki delajo za slovenski Facebook. Še fajn jih bo glava bolela, ajde živijo.